danes v novicah med drugim. Obiski v domu starejših občanov pod strogimi pogoji spet možni. Novo vodstvo trebanske komunale. Gradnja novih stanovanj v Brežicah gre k koncu. Lepo pozdravljeni. V domovih za starejše občane so spet dovoljeni obiski, potem ko so bili ti prepovedani zaradi epidemije COVID-19. V novomeškem domu, v katerem ob doslednih ukrepih niso zabeležili okužbe, so se lahko svojci z njihovimi oskrbovanci srečali že med prvomajskimi prazniki. Po besedah pomočnice direktorice Sonje Jurečič strogo upoštevajo varnostne ukrepe. Obiski so posamični, najavljeni po telefonu ali elektronski pošti in brez neposrednega stika. Vemo pa tudi, kako zelo se pogrešajo, tako svojci kot stanovalci med sabo, in ta telesen stik, ki ga pač moramo preprečiti, pač ne moremo drugače kot na ta način. Zato smo naredili ustrezno rešitev. Svojci namreč prihajajo samo do vstopa v dom, imamo dva stolčka za to namenjena, potem pa našega stanovalca pripeljamo do steklene šipe tukaj, kjer se prek telefona pogovarja z obiskovalcem. Veselje je obojestransko, nam potrdi stanovalka Heda. Je prišla moja vnukinja z pravnučkom in smo se pogovarjali. Verjetno vam je to veliko pomenilo, ne? Ja, veliko, to pa, ker je zdaj tako, da se bolj malo vidimo, slišimo vse po telefonu, ampak vidimo se pa bolj malo. V domu so si sicer že po velikonočnih praznikih lotili postopnega in premišljenega rahljanja ukrepov. Pomeni, da smo najprej dovolili stanovalcem in zorganizirali možnosti, kako priti na domačijo, omogočili sprehode na prostem, omogočili gibalne aktivnosti, ker to namreč našim stanovalcem zelo veliko pomeni. Naslednji cilj nadaljuje je zagotoviti stike svojci oskrbovancem, ki ne morejo iz svojih sob. Tam je tudi naša previdnost še toliko večja, ker so tudi še bolj ranljivi, ker je njihovo zdravstveno stanje slabše. Tudi za te bomo iskali možno rešitev. Do katere v tem tednu še ne bodo prišli, počakati morajo namreč na epidemiološko sliko v državi in se na to posamično odločati, podarja. Ta hip si namreč ne smejo privoščiti napak, s katerimi bi v domu zabeležili okužbo. Z njimi pa se že od začetka epidemije soočajo v metliškem domu starejših občanov, kjer bodo vrata za svojce odprli prihodnji ponedeljek, a pod strogimi omejitvami. Več o tem v jutrišnjih novicah. Sproščanju ukrepov sledijo tudi v drugih ustanovah in institucijah. Znova so svoja vrata odprli v knjižnicah. Kako poteka izposoja in vračanje gradiva po novem, smo preverili v knjižnici Ivančna Gorica, ki deluje kot enota mestne knjižnice Grosuplje. Med zaprtjem je stekla izposoja knjig po pošti. V knjižnici so v tem času pridobili nekaj novih članov, nekateri stari člani pa so čas izkoristili za druge stvari. Knjižnico nisem pogrešal, ampak ne zato, ko ne bi rad bral, ampak je bilo toliko dela zdaj za upraviti, ko smo bili doma, tako da smo lahko uštimali vse, kar nam je vsako leto zmanjkalo časa. 100 naročil že ob odprtju knjižnice dokazuje, da so bralci in bralke komaj čakali, da se lahko znova podajo v knjižni hram. Knjige lahko rezervirajo od doma prek Kobisa, telefona ali elektronske pošte. Ko so knjige pripravljene, dobijo sporočilo. In tako je po tistem lahko pridejo tukaj le. Vstopa je pač posamično, ni pa s tem nikakšnega problema, ker tako kot prihaja naročila, tako jih obdelujemo in tako dobijo tudi sporočila, tako da je kar lepo razporejeno. Gradivo za referate, seminarske, diplomske naloge in podobno je treba naročiti vsaj dan ali dva prej. Vračanje gradiva za zdaj ni možno v vračalnik pred vhodom, ampak poteka ločeno zadnje strani knjižnice. Je pomagala civilna zaščita, tako da so nam pripeljali ta kontejner oziroma neko hišico, v katero samo odložijo knjige. Ki tam na to en teden odležijo v karanteni. V Ivanški knjižnici so sicer znani po številnih dogodkih, ki jih tudi med zaprtjem ni manjkalo. Izvajali so jih prek spletnih strani. Tako si je, na primer, ure pravljic ogledalo tudi več tisoč ljudi. Ravno razmišljamo o predstavitvi knjige našega
Nekaj časa je tukaj živel Alojz Grčman na občinski strani v živo, tako da mislim, da bo tudi kar velik doseg na ta način. Danes imamo srečanje s prevajalko. Potekali so in še vedno potekajo tudi bralni klubi. Si knjigo, ki nam je bila predlagana, preberemo, potem pa malo gospa nas seznani s pisateljem, s prevajalko in malo predelamo, vsak svoje mnenje povemo, tako da ta klub je odlična zamisel. Knjižnica ima zaradi drugačnega načina dela spremenjen delovni čas. O ponedeljkih in petkih je odprta med 12 in 19 uro, od torka do četrtka pa med 8 in 15 uro. Tik preden je bila v Sloveniji razglašena epidemija COVID-19, je komunala Trebnjem, ki deluje na območju občin Trebnje, Mokronog, Trebevno, Mirna in Šentrupert, dobila novo vodstvo. Člani skupščine komunale so za novega direktorja soglasno potrdili Francija Starbeka. Nasledil je Stanka Tomšiča, ki je komunalno podjetje vodil od leta 2012. Franci Starbek, ki je bil predtem vodja oddelka za investicije na mestni občini Novo mesto, še predtem pa vodja oddelka za okolje, prostor in infrastrukturo na Trebanski občini, je 5-letni mandat nastopil marca. Vodenje komunale mu predstavlja velik izziv in korak naprej v njegovi karieri. Takoj, ko sem zvedel, da se je ta priložnost odprla, pripravil vse potrebno, da se prijavim na to delovno mesto in sem bil tudi sprejet. Tako da menim, da bom s svojimi dosedanjim znanjem in dejansko izkušnjami lahko pripomoril k še izboljšanju poslovanja in dela na komunali Trebnje. Že drugi teden njegove nove službe je bila razglašena epidemija, ukrepi za zajezitev širjenja koronavirusa pa so se kar vrstili. Temu so sledili tudi na komunali in tako med drugim omejili poslovanje strankami. Zbirni center Globoko je bil sprva zaprt, nato odprt po 2 dni na teden, odvoz kosovnih odpadkov so ustavili. Ta teden so večino ukrepov odpravili. Edini ukrep, ki je ostal, je plačilo računov na sedežu podjetja. Zdaj, če se bodo stvari normalizirale tudi v mesecu maju, da ne bo nekega porasta, bomo tudi ta ukrep sprostili. Sicer pa si novi direktor želi izboljšati poslovne rezultate in poslovanje po posameznih gospodarskih javnih službah ter povečati obseg dela, kjer je to možno. Priložnosti za razvoj podjetja pa bodo, kot pravi Starbek, iskali v drugih storitvah, ki jih komunala ponuja na trgu. Usredotočali se bomo na nizke gradnje, na območju 4 občin, ki jih pokrivamo, ter dejansko na optimizacijo posameznih gospodarskih javnih služb, kot so oskrba z vodovodnim sistemom, oskrba na področju kanalizacije in odvažanja odpadkov. Zaenkrat povečanje števila zaposlenih ni predvideno. Če pa bodo razširili obseg del, bodo razmišljali tudi o novih zaposlitvah, še dodaja. Cene stanovanj v Sloveniji so ob povišanjem povpraševanju na trgu nepremičnin v zadnjih letih naraščale. Ta čas sta v Brežicah v zaključku gradnja in urejanje nove stanovanske soseske pod obzidjem, v katerem je 32 stanovanj in 5 poslovnih prostorov. Stanovanski kompleks leži v bližini javnih ustanov, kot so vrtec, osnovna in srednja šola, zdravstveni dom, lekarna, bolnišnica in trgovine. V neposredni bližini so tudi avtobusno postajališče, pošta in staro mestno jedro. Je pa pač objekt mal poseben, se pravi gre za skoraj nič energijski objekt, ogrevanje z toplotno črpalko in pa koristimo energijo iz zemlje, se pravi z geosondami. Zadnji večstanovanski objekt v Brežiški občini je bil zgrajen pred približno desetletjem. V tem primeru pa gre za stanovanja višjega kakovostnega razreda. Kupci so pač različno in mlade družine in starejši, pač glede na to pa, da pač gre za večje stanovanje, je tudi višji znesek. Cena kvadratnega metra je od 1400 evrov plus DDV. Glede na pogovore in splošno mnenje je povpraševanje po stanovanjih v Brežicah veliko, pravi Avšič. Nova stanovanja so 2, 3, 4 in 5 sobna, velika pa od dobrih 65 do skoraj 170 kvadratnih metrov.
Bi pa bilo sigurno zanimivo tudi še nekaj mal z bolj cenovno ugodnega, bi bilo tudi še kar veliko popraševanje, se pravi za en segment manjših stanovanj, ampak mi smo se pač odločili za ta mal višji nivo. Dokončanje gradnje, ki so jo začeli pred letom dni, je predvideno v juniju. Do vsakega doma nas pripelje cesta, nekatere so bolj, nekatere manj urejene. Cesta skozi Šmarje v občini Šentjerne je pomembna lokalna povezava, saj med drugim vodi do vinogradniških goric, Javorovice in Kartuzije Pleterje. Ker je bila vrsto let v klavrnem stanju, je občina pred leti izvedla prvi del obnove. V še slabšem stanju, kot je bil prvi del, pa ostaja odsek od Golobinka do razcepa za Pleterje. Tega naj bi se občina lotila še ta mesec. Spomnimo, krajani in dnevni uporabniki ceste že dolgo opozarjajo, da je nujno potrebna obnove, saj je skoraj da ne prevozna. Potem se je pa še ena zemljina napeljala in si na nek način ustavilo odvodnjavanje. In zdaj voda pritiska iz teh bregov, tam od Sadovnjaka pa iz Gregorke dol in pač pritiska na ta nasip, ki se podira. Kar je slaba slika za občino, saj je nevarna za pešce, predvsem otroke, ker ni pločnika in neprimerna za prihod obiskovalcev. Tudi velikrat imajo pripombe, ne, kakšna cesta je na tem delu. Se pravi, razumem vse in tudi ljudje, ki delajo na občini, da pač treba se lotiti prav in narediti tako, kot je treba. Krpanje luke ne bo več zadostovalo. Bo pa poseg verjetno kar velik, ker je problem. To je mehki teren in je treba rešiti problem z vodo in tako naprej. Občina je projekt obnove druge faze ceste, ki je obsega ureditev odvodnjavanja, obnovo nasipa z ureditvijo spodnjega ustroja ceste, tampona in bankin ter preplastitev na odseku Šmarje Pleterje prijavila na razpis gospodarskega ministrstva. V proračunu imamo za to investicijo namenjenih 250 tisoč evrov. Sedaj je druga faza je v izvedbi javnega razpisa za izbor izvajalca. Prispelo je 9 vlog. Trenutno se preverja in pregleduje ponudbo najugodnejšega izvajalca. Ob ugodnem razpletu sledi podpis pogodbe z izvajalcem, na dokončanje naložbe pa računajo do konca septembra. Medtem so že sklenili pomemben projekt na zelo prometni državni cesti Novo mesto Šentjernej, rekonstrukcijo križišča na Maharovcu. Pridobili pa smo dvoje postajališč, otoke za umiranje prometa, javno razsvetljavo in odvodnavanje. S tem smo pravzaprav bistveno izboljšali prometno varnost, predvsem pa tudi varnost otrok. Projekt je znašal dobrega 500 tisoč, pri čemer je občina prispevala dobrih 100 tisočakov, preostanek državna direkcija za infrastrukturo. Varna pot nas pripelje varno do cilja. Tudi mi smo prišli do cilja naših današnjih novic, zato naj vam ob tem zaželimo lep večer v družbi naše televizije, televizije dobrih zgodb. Nasvidenje.